Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa. Še vedno edini vdaj v plesu na slovenskih televizijah. Danes bomo plesali v ritmu mladih energij. Predstavljam vam mlade plesne ustvarjalce. Davida Stojanoviča, sestri Izo in Zalo Teršek, pa nekaj starih plesnih ustvarjalcev oziroma Vesno Mimico, ki smo jo obiskali v Zagrebu. Vesna je namreč starosta hrvaškega modernega in jazz plesa in brez nje tega ne bi bilo. Poglejmo, kako o plesu naši današnji gostje razmišljajo. Zame je ples kot dihanje, to je v bistvu moje življenje. O, ja, povedal vam bom, k plešem se počutim najbolj svobodnega. Ples je zame neka sproščenost, doživetje in je z mano že od malega. Za mene pomeni ples, da sem svobodna. Tam lahko raziskujem plese, gibe, pa veliko mi pomeni. Za mene osobno je ples sve što radim u životu, nema drugog. Ne bavim se ja u slobodno vrijeme plesom, ples je to što ja radim. David Stojanović, dobrodošel u Paradi plesa. Vesela sem, da si na našem paradinem stolu. Za intervju, za portal pa si dejal, da bi s plesom rad osrečeval ljudi. Nam zdaj zaupaš oziroma zakaj takšna trditev? Res bi rad pomagal ljudem, da uresničijo svoje sanje, ter da, da tisti ljudje, ki niso bili v najboljših finančnih situacijah, bi jim rad omogočil, da se lahko, da lahko trenirajo. Aha. Kako je ples prišel v tvoje življenje? Ne tako dolgo nazaj, kaj ne, da nekakšno dve leti nazaj dve si leti, začel leti, ja. Aktivno plesati. No, povej nam malo tole tvojo kratko, vendar zelo, zelo bogato plesno zgodbo. No, začelo se je. Z mojim tatjem smo gledala plesni film. Potem, ko se je pa končal film, sem pa se je vrtela muzika, pa sem malo tako nakazal ene take gibe. Potem je pa tati rekel, o, David, to pa je lepo, daj, a lahko še enkrat? Pa sem še enkrat pokazal. Pa mi je vprašal, David, a bi ti rad treniral ples? Pa sem rekel, bom razmislil, tati, bom razmislil, tati. No, Ej, se spomniš, kater film je bil to, nam zaupaš? Se spomniš na slova oziroma? Stepa, trojka, dvojka, nekaj tazga. Čez nekaj minut mi je pa pokazal posnetek, na katerem je plesala Nika Kljun. Potem sem pa sam tako gledal. Sem bil čisto začuden, kako mislim, tako pleše. In me vprašal, a bi rad treniral ples? Pa sem rekel, ja, prosim, tati. Nika je še vedno tvoja plesna vzornica, kaj ne? Seveda. Ja, zakaj? Zakaj? Kaj te tako prepriča pri njenem gibu, verjetno pri njeni strasti do plesa? Res pokaže, kaj pleše, da uživa. Mislim, res, tako, kaj jo gleda, si sem tako, o ja, Nika, ja. Tako, si čist. Se kar zalubiš v njem ples, pa tako ful mi je všeč, ka raznolike plese pleše, naprimer ča-ča-ča, hip-hop. Tvoja zgodba je nekako posebna, ne? Trenirate tati, ja. V šoli, v šolo pravzaprav ne hodiš, ampak te uči tati, ja. Daj nam še to malo razloži. Ampak tati ni plesalec, ne? Ne, moj tati ni plesalec, ampak zna res ful dober bojedat poante pa razlagati stvari. Naprimer, ona reče, David, kar naprimer pri popingu ali pa hip-hopu, daj malo bolj boki ostran, daj malo bolj to. Jaz pa ga tako, ga res razumem, mislim, kako pove, pa se itak, pa sva se povezala, Tako da ja, ful je dobro razlaga stvari. Pa kakšen je odnos ti, ko vidva tudi trenirata, ne, malo doma, malo pa na, v enem plesnem klubu na Galjevici, ne, Škofljici? V plesni šoli za pleši Zalja. Je takrat odnos tati David ali je odnos David trener? Oboje. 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 Si kdaj tudi skregata? Pa ne. Ne, ker? Ne. Ni potrebe? Ni potrebe, ni potrebe. Kdo pa so tvoji, pravzaprav, poleg tatija še pedagogi? S kom se vse družiš in kdo pomaga pri razvijanju tvojega plesa? Poleg tatija so bili pedagogi Barbi Šuštršič, ki mi je zelo pomagala, oziroma v hip-hopu mi je res odprla, če sem iskren. Pa Živa Leterner me je že prej jazz trenirala, ter
Mislim, to je to, če smo mislili. Kaj pa te zdaj novejši, bom rekla, ne časovnikar, samo polutak. Ja, pardon, še nejca moram omeniti, da mi je 5 mesecev, pa Anja Modera Norfa. Udeležil si se pa tudi kar nekaj tekmovanja, nam zdaj zaupaš. Kje si bil pa kakšne rezultate si dosegel? Na IDO tekmovanje dosegel sem rezultate pa tako, da sem bil državni podprvak v hip-hop battlu solo ter pokalni prvak v hip-hop battlu solo. Bil sem državni prvak v hip-hop solo, pa pokalni prvak v hip-hop solo ter popping. Isto popping sem bil državni prvak solo pa pokalni prvak. Potem na evropskem prvenstvu sem bil prvi v poppingu, potem sem bil četrti v hip-hopu, govorim zdaj solo. Kakšni so občutki takrat, David, zate, ko greš na tekmo, ko si na tekmi, kako se koncentriraš, kako se ubadaš s tremo, na primer? Je trema prisotna? Je, je, dejstvo. Čeprav to je normalno. Pomagam si pa tako, da si dam na primer slušalke, slušalke si jih dam, potem pa samo poslušam muziko, pa se sproščam. Pa občutki so pa taki, da si ful tako, wow, fuck je na tek, mislim, oh, hudo, mislim, ful je dober občutek, čeprav je trema, ampak je ful dober občutek. Pa še na primer, če kaj osvojiš, si tako, o moj bog, nekaj sem osvojil, wow, mislim, ful je tak dober občutek. Grad bil svetovni prvak v hip-hopu, hip-hop battle pa popingu oziroma elektribugiju. Kategorija si zdaj le pionirje oziroma si že mladinec? Si gled na prehodu, ne? Ja, sem že na prehodu. To leto bom še pionir, bom tekmoval še kot pionir. V bistvu pa, kolikor vem, je novembra tekma, pa bom takrat že na pokalni tekmi nastopil kot mladinec. Kot mladinec, ja. Star si 11 let, a ne? Star sem 11 let. Povej pa še nekaj tvojem. Čeprav sem bolj manjši za 11 let. Zato si pa tako gibek, a ne? Vidite, gledalci, kako to da, tle šiba, a ne? Sem skoraj že jaz začela malo tle hip-hopat. Povej pa še nekaj o tvoji šoli, no? Tati te tudi uči. Izkoristila sta, kot sta mi nekako povedala, da ne hodiš v šolo zato, ker treniraš in potem se doma učiš in tako. Kako pa to zgleda, no? To je tako dobro občutek, kaj je tukaj z mano v normalnem življenju, mislim normalnem. Na splošnem življenju, pa še tukaj kot učenju, pa še tukaj kot pedagog, trener. Pa je ful tako hodo, kaj si tako, o, tati tukaj, tati tukaj, tati tukaj, o, mislim ful tako hodo. Ja, šola na domu pa je bila namenjena temu, da se bolj posvetim plesu. Plesu. Kaj pogrešaš ta, to gnečo šolsko, te sošolce, da se pohvališ malo z rezultati, da ti oni rečejo, ej, David, prva liga. Če sem iskren, sploh ne. Sploh ne. Ker? Mislim, sploh ne, mislim tako, ni mi bil glih ta feeling dober. Mislim tako, raj sem tle sam, kakor pa tam v šoli, pa da je taka... Gneča? Ja, gneča pa vse to. Mislim, ne mi tako... Te neke druge energije? Ja, druge energije. Raj se družim s temi plesnimi, kakor pa temi bolj... Ja. Verjamem, da premišljuješ tudi, kaj boš počel v bodočnosti. Bo to ples? Bi rad šel na plesno akademijo, na plesno gimnazijo? Premišljuješ o tem? V bistvu sam, da plešem. Da je moj poklic ples, da... sem svetovno znan koreograf, da bom pomagal ljudem. To se res moje sanje. Želiš pa tudi odpreti svojo plesno šolo, si mi gre? Ja, ja. Res bi jo rad. Bi jo rad odprl. Ja, da bo zaston, da bodo vsi lahko prihajali. Da boš rabil nekega dobrega sponzorja. Ne? Ja. Rdeča barva je tvoja barva, David? Ja, ja. A resno? Ja. Taka ognjena, zakaj? Taka... Uve. Jetik. Si bolj tako. What's up? What's up? What's up, tole. Pa to tudi rdeče barve. Zakaj tele slušalke? Kot si rekel, koncentracija, ne? A je to kakšna posebna? Ne bova zdaj tle delala reklam za blagovne znamke, ampak vse. Zakaj rdeča? Tudi, ker je energijska barva? Ja, mislim, prelepa barva mi je. Mislim, tako, že od nekdaj sem zaljubljen v rdečo. In od nekdaj mislim pred 5 meseci. Okej. In ko si to nadaneš na ušesa? Ja, si sam naštimam muziko, tako pržgem,
In pa si dam kakršno koli muziko, kjer si želim, lahko je kakšen dubstep, kakšen hip-hop, popping. Pač, kar me v tistem trenutku najbolj zapaša. In si v svojem svetu. In sem v svojem svetu. Hvala, ker si bil gost oddaje Parada plesa. Hvala vam, hvala vam. To je bil David Stojanović. Po oglasih prihajata sestri Teršek. Zdaj lepa že pozdravljam sestri Izo in Zalo Teršek. Pozdravljeni. Zdravo. Živjo. Plešoči sestri bi dejala, a ne? Iza, ja. Je tako? Ti si zagotovo začela prva plesati. Ja. Hm? Zakaj? Ker je mama Tina plesala ali ker je pač ples? Kako je prišel ples v tvoje življenje? Jaz, ko si slišala glasbo, sem plesala. Sem začela plesati in sem si želela plesati. In pa moj mami enkrat pelala k Gogi. Gogi Stefanović Rjavec, ja. Da rečeva polno ime, a ne? Ja. Ja. No, in je, sta se zmenile, da pač, da bom poskusila malo zram plesati, pa da bomo videli, kak bo. In potem, ko je bilo konc vajme, jaz sem bila celo uro noter, v dvorani. In potem, ko smo prišli ven, je Goga rekla, da sem celo uro plesala čist tako, kot vse ostale. In pač, takrat sem začela plesati. Zala, zakaj si pa potem ti začela plesati? Jaz, ko sem bila majhna, sem ves čas gledala jo, pa ves čas sem bila primer in pa mi je bilo plesanje tako všeč, da sem še jaz začela. In kako sodelujete? Zdaj greste skupaj na trening oziroma starši vaju vozijo? V bistvu, ja, zdaj imava, vsaka ima en dan v tednu, tako da smo cel teden v forumu. Povejmo, da nastanujete v Celju, kjer domuje plesni forum Celje in da se morate od... Ja, iz Zabukovice v Celje voziti. Ja. Seveda starši taksi, kaj ne? Ja. Ja, aha. Pa dedi pa babi. Pa dedi pa babi priskočijo na pomoč, ja. Ne? Ko sem se pripravljala na tale intervju, mi je Goga Stefanović tudi pripravila nekaj podatkov o vama. Zdi se, da je pravzaprav prav res. Ogromno produkcije, pa tako mladi sta še. Ja, v bistvu nas na raznih prireditvah pa tak nas povabijo. In pa mi moramo razmišljati, kaj bi mi nastopili. In več, to je kar ideja. In pa to sestavimo in nastane nek ples. In v bistvu tak so pa tudi predstave. Sledijo in zasolate pa v bistvu tudi. Moja ideja in pa moj ples je na neki tak. Avtorsko delo, a ne? Ja. Kakšne so ideje? Kaj te zanima? Zelo me zanima tak vesolje. Aha. Pa tak znanstvene stvari, ker je to tak puf, wow. Ko razmišljaš, pa tak še poskušiš to dati v ples in take gibe poskusiš. In pa to nekako združiš te gibe. Ti lahko pride nekaj tacega, kar predstavlja, ne vem, naprimer vesolje. Kako pa vidve sodelujeta? Tudi, ko sta doma, plešeta, delata koreografije skupaj, kako to? To zdaj bolj tak, ampak tudi ja. Si ti šefica, da rečem? Pa ne, tudi dela. A tudi Zala dela? Ja, aha. Skupaj. Zdaj si bila tudi na turneji v Nemčiji. To je bila verjetno ja. Tvoj prvi skok izven Slovenije. Kako je bilo? Ja, v bistvu 10 ur smo se vozili in je bilo naporno, ampak pa, ko si prišel tja, je bilo čisto vse drugače, take drugačne hiše in pol smo imeli živo muziko in pol je bilo tako, pol je tako fajn občutek, ker veš, da zdaj si pa res nekaj velga naredil. To ste bili v Singnu, kamor plesni forum Celje odhaja skoraj da vsako leto oziroma vsako drugo leto. In zelo sedmo so vas, leto smo sedmo, že. Ne? Zelo so vas lepo sprejeli. Ja, v bistvu vaje smo imeli v neki glasbeni šoli in s temi bobnari smo se ful ujeli. Zala, pogrešaš takrat, ko sestra ni doma? Jo pogrešaš? Ja. Ja? Aha. In si ponosna, ko je tako prišla z takšne turneje? Ja. Veš, kaj se je tam dogajalo? Da je to vendarle taka, kar precejšna odgovornost, a ne, nastopati v tujini. Ja. Kako pa sošolci gledajo na vajno plesanje? V bistvu... In sošolke predvsem? Oni čist ne razumejo, kaj je sodobni ples. Oni mislijo, da je to, ne vem, balet, kar pa ni. V bistvu, se me podpirajo me sošolci pa sošolke tudi.
imam tudi sošolko, ko pa piše hip-hop in pol smo že imeli tudi kakšne plesne točke skupaj in pol vse malo združimo. V redu so. A ste na kakšni šolski proslavi že skupaj nastopili? Kot ples? Uh-huh. V bistvu imeli smo en musical, ona je bila v eni folklorni skupini, uh-huh. Jaz pa sem pač tam zraven nekaj skakala. V bistvu tak kot skupen ples, sami dve pa še ne, ampak pač bi radi tudi enkrat, ja. Sodelovala si tudi na opusih, na teh tekmovanjih za sodobni ples. Kako pa se pripraviš na takšna tekmovanja? Boš verjetno drugo leto spet, a ne? Leto. Pač ja, ja, no, ja. Tako, ja, s tebo kmalo, ja. V bistvu jaz na opus hodim že od svojega 8. leta. In zmeri, ko izveš temo, ti je na začetku težko, ker ne veš, kaj bi dal, je tak tema, ampak to se moraš poglobiti pa razmišljati. In pol enkrat kar naenkrat tak cing in je ideja in pol pač začneš razvijati in pol na koncu lahko pride super ples. Kaj je letošnja tema bila? Letošnja tema je karkoli, v bistvu... Aha, ja. Se pravi, lahko pride tudi tvoje vesolje do izraza. Tudi lahko, tudi ja. Tudi lahko, ampak si izbrala kaj? V bistvu nisem še izbrala, uh-huh. Ja, ker smo me pač zdaj malo gužbo še razmišljam. Stele si stara 13 let, pa bom, ja. Boš, ja, decembra, ne? Uh-huh. Verjamem, da v plesu razmišljaš, da bi postal to tudi nekako, da rečem, tvoj poklic, ja? Ja, v bistvu rada bi se šla pol v srednjo šolo ali v Ljubljano ali pa v Avstrijo. Uh-huh. Pol, ko bi bila velika, si pa ful želim, da bi v kakih mjuziklih teh velikih igrala, ko pojo, plešejo in igrajo, ker to je res to rada delam. To vse skupaj, da je v eni vlogi, ja. A ne? To je v bistvu tudi najtežje, kaj ne? Ne vem, jaz to zelo rada počnem, tak da. Da ti ni problem, ja. Ne? Zala, kako pa ti premišljuješ? Bi tudi postala plesavka? Ali te kaj še drugega zelo zanima, recimo, kakšen predmet v šoli? Ne. Ne, sam ples? Ja. Plešoča družina, se pravi. Aha. Niste samo plešoča družina, ste tudi zdrava družina, kaj ne? Doma imate prodajalno drutinko in se ukvarjate za zdravo prehrano. Hvala. Pomeni, da vidva skrbno pazite, kaj jeste. Tudi, ja. Malo uh-huh. drugače ima. In pa tako, ja, tudi mečkem bolj zdravo. Aha. Kako pa okolica na to gleda? Da ste plesavke in še zdravo jeste. V bistvu... Ubijalska kombinacija. sošolci pa sošolke imajo radi to, kar pač... Jaz že od zmeri, odkar sem bila majhna, ko smo na izlete hodili, sem imela zmeri posodico s korenčkom ali pa papriko seboj. Aha. In v bistvu bombonov skoraj nikoli ni bilo. In se so ostali tudi jedli pri men, na koncu ni nič ostali. Ja. In so ostali njihovi bombonje, ne, ne zdravi. Tudi, ja. Aha. Poskušaš vplivati na njihov način prehrane? Ja, sem že velikrat tudi te granole prinesla, pa so jim všeč. Uh-huh. Sem vesela. Tako je. No, in imajo radi. Iza, tale predmet, ki si nam ga prinesla, je pa lovilec sanj, a ne? Uh-huh. Ja, zakaj pa tale, ravno ta črne barve? Običajno so beli, a ne? Taki nedolžni, ali ne? Ne vem, meni je ta všeč tudi zaradi te mavrice. Aha, okej. Okay. Ameriški črni. Ja. Jaz sem zelo rada črno barvo, ampak ne tak kot turobno, tak. A me takole skombiniraš kot tale tvoj rumen ja. Pulover pa črn jacket ja. Čez, ja. Uh-huh. V bistvu lovilec sanj lovi nočne more in naprej spušča lepe sanje. In meni je tako en zbiralec domišljije. Jaz imam tudi bujno domišljijo. In ta peresa je tak lahkotnost. Tak ponazar je lahkotnost. In v bistvu v plesu sem jaz tudi lahkotna. Ti si prinesla medveda, kuža. Kaj je to, medo? Kuža. Kuža je, ne? Jaz ga imam že... pač moj prvi je bil, uh-huh. Pa ko sem kamorkoli šla, sem ga seboj vzela, pa pomeni mi veliko, pa... Kako je pa ime? Mimi. Mimi? Mimi? Uh-huh. Uh-huh. Mimi je punca? Ja. Aha, okej. Okay. Ti prinaša srečo, te pomirja, ga stisneš? Ja, pomirja, pa tudi ko spim se zraven, stisnem zraven njega. Zala, Iza. Hvala, ker ste bili gosti oddaje Parada plesa. Ni za kaj. Želim, da uspešno ulovite vse plesne sanje, ki so vama na poti. Hvala. Hvala.
To sta bili Iza in Zala Teršek, zdaj le vas vabim v Zagreb. Ne tako mladi, vesni mimici, zagotovo pa legendi hrvaškega modernega jazz in show plesa. Brez nje ne bi bilo moderne hrvaške plesne scene. Sicer pa pesna nonšalantno pravi, da je hrvaška plesna scena najboljša v Evropi. Poglejmo, če je temu res tako. Ples je moja večna ljubav. Pričali smo da kad sam navršila 4 godine i naučila slovo R, da sam rekla ja ću biti balerina. E, na moju veliku sreću nisam postala balerina, nego sam postala plesačica, odnosno koreografkinja, tako da se to vrti cijeli moj život. Ja sam u međuvremenu završila fonetiku italijanski i jedno vrijeme sam radila kod profesora Guberine u Suvak centru sa gluhom djecom. I on je puno polagao baš u ritmičare, fonetičare, jer je smatrao da tjelesni ritam daje glasu i govoru drugu dimenziju, što je naravno istina. I mene je taj posao jako zanimao, međutim, i mislila sam u jednom trenutku, ok, sad je dosta s plesom, neću više plesat. Međutim, to jednostavno ne ide. Ne? Mislim, ne ide, moraš se tome vratiti. Ako si istinski umjetnik i voliš plesnu umjetnost, onda je to to. Ja sam jedno vrijeme imala ansambl koji je brojao 12 ljudi, koji su nakon nekog vremena i dosta dugog rada otišli svojim putem. I kako je od nedavno postalo gotovo nemoguće i nemaš dovoljno novca ni uzdržavati ljude, ni raditi veće projekte, tako je naš ansambl spao na 5 ljudi. I mi sada u suradnji sa kolegama iz Studija za suvremeni ples i baletom HNK radimo godišnje projekte koje osmišljavamo. Ja sam zaljubljena u Site Specific. Većina mojih predstava su vani, više nisu u zatvorenom prostoru. Tako da smo počeli sa jednom predstavom koja se zvala Prolaz, koja se doista događala u prolazu na samoj cesti. I tako je krenuo jedan niz tih Site Specifika. I sada, nakon pustih godina Site Specifika, u meni se rodila jedna želja da se vratim u neki zatvoreni prostor i da probam sve ono što smo napustili. Dakle, scenu, rasvjetu, scenografiju, ajmo iz početka. I sad je to projekt koji se zove Upgrade i bit će sljedeće godine prikazan. Imala sam nevjerovatnu sreću da u trenutku kad sam počela surađivati s Hrvatskom televizijom, moji urednici su prepoznali moje znanje. I prvo je nastala rubrika o plesu, onda 2 predstave o plesu koje su nažalost sada ugašene, ali je ostala ta potreba da se u Vijestima iz kulture i u Dobro jutro Hrvatska govori o plesu, što je meni dosta važno, jer smo na taj način predstavili ne samo one kolege koje već prepoznajemo i znamo, nego i one mlade koje dolaze i trebaju taj jedan poticaj da se vide, da se čuje, da se zna da oni rade nešto u plesu. Hrvatska plesna scena, sa ponosom mogu reći, je jedna od najjačih plesnih scena u Evropi općenito. Mi se dičimo školom suvremenog plesa danas Ane Maletić, bivšom školom za ritmiku i ples, iz koje je izašla jedna veoma jaka generacija plesača i koreografa koji su poslije obrazovali druge ljude. Imamo danas, dakle, još 2 škole koje su smještene u Zagrebu. To je škola Silvije Hercigonje i umjetnička škola Frane Lučića. Znači, imamo 3 načina obrazovanja plesača i budućih koreografa. Malo je reći da smo se otvorili naše škole i u Splitu, i u Zadru, i u Šibeniku, da Rijeka pleše, Pula je naravno očito aktivna. Tako da, zbilja se imamo čime pohvaliti. Ono što se dobro dogodilo u suvremenom plesu je da kad je ta generacija koja je obrazovala plesače, nije, dakle, uvjetovala neki stil ili neki način. Tako da se to zbilja sada raširilo u nevjerovatne performere, plesače, istraživače plesnog pokreta, a ostala je i tradicionalna suvremena plesna scena, dakle, pokret i ples kakvog smo ga učili. Jako sam ponosna. Ja zapravo gajim veoma veliko poštovanje prema slovenskoj plesnoj sceni i bez obzira što mislim da smo mi bolje, nemojte me sad krivo shvatiti, ja sam dugo, dugo vremena sa velikim očima gledala, recimo, baš u En Knap, ne znam, u Matijaža Farića.
sve njegove predstave su meni bile sjajne. Ne? Tako da je meni i način komunikacije sa slovenskom plesnom scenom je bio dobar uvijek. Ne? Svi ljudi su, koji su gostovali u Hrvatskoj, imali su taj dobar odziv. I ja mislim da je kruna bila kad je Matijaš Farić recimo radio za školu suvremenog plesa. Ne? Kad je njegov repertoar ušao u našu školu. To mi se čini veoma važnim, zato što je to način da živi scena. Ne? Prvo smo preblizu, drugo smo preslični i treće smo imali smo istu ishodišnu točku. Tako da bi bilo glupo zanemariti tih 100 kilometara razdaljene. To je bila Parada plesa, še vedno edina oddaja o plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živjo, do prihodnič.